Boštjan, pozdravljen. Že. Migrantska kriza v Sredozemlju se stopnjuje. Po podatkih Mednarodne organizacije za migracije je Sredozemsko morje letos prečkalo že skoraj 250 tisoč ljudi. V zadnjem času se razmere zaostrujejo predvsem na grškem otoku Kos. Od tam poročajo, da nesoglasje med migranti rastejo ne le zaradi humanitarne krize, ampak tudi zaradi različnega obravnavanja, ki so ga deležni. Ali lahko pojasniš to razliko? Mislim, še zdaleč ne gre samo za Sredozemlje, ne? In prečkanje Sredozemlja po morju. Zelo intenzivne so tudi, mislim, jih moramo tudi omenjati, kopenske poti, tako vana balkanska ruta, balkanska pota. Ne? Ampak če se za trenutek osredotočimo na to, kar se dogaja na Kosu, Kos je eden izmed vzhodno-egejskih otokov, kjer vlada velika begunska kriza že nekaj mesecev. Ne? Tukaj je potrebno omeniti Lesbos, Leros, Samos in Kios, po mojem mnenju. Ne? Mislim, da je 124 tisoč ljudi letos preko teh otokov vstopilo v Grčijo. Beguncev in tudi priseljencev. To je zelo velika številka, ki se jo popolnoma narobe razume. A ne? Rad bi povedal par ključnih stvari, preden govorim na to vprašanje, kako se obravnava ene in kako se obravnava druge. A ne? Številka, ki tako strmo narašča, je tesno povezana z paniko, ki je zavladala med begunci in priseljenci. Na eni strani v zadnjih mesecih z grožnjo gradnje madžarskega zidu na srbski meji. Zdi se, ljudje so prepričani, da imajo tako rekoč zadnjo priložnost in se jim mudi. In se jim mudi na vseh ravneh. To je zelo, zelo, zelo zaostrilo situacijo. Ne samo v Grčiji, ampak praktično v vseh balkanskih državah, vštevši Srbijo, Makedonijo in seveda tudi Bolgarijo. Na drugi strani so letošnje visoke številke med ljudmi, med begunci in priseljenci, predvsem seveda med begunci, prednačijo Serci v veliki večini. Vojna v Siriji po 4 letih in pol je v svoji najbolj krvavi, na nek način, kot kaže, tudi odločilni fazi. Državo množično zapuščajo ljudje, tisti, ki jo seveda lahko zapuščajo, tisti, ki jo zapuščajo, so v resnici tisti, ki imajo možnost, da državo zapustijo. To je na neke vrste grobo rečeno v tej veliki človeški tragediji celo privilegij, glede na dogajanje v državi. In hkrati pa ne zapuščajo sirski begunci več samo Sirije, ampak zapuščajo tudi precej napete okoliške države, kjer so tako v Libanonu kot Turčiji, treba omeniti tudi severni Irak in seveda tudi Jordanijo, oblasti praktično nehale skrbeti in pomagati skrbeti za njih, celo nasprotno. Znašli so se v zelo velikih težavah, tako ekonomskih kot socialnih in političnih. Ogromno število teh ljudi je na poti proti Evropi, govorim o beguncih, tudi zaradi tega, ker ta ista Evropa v 4 letih in pol vojne ni odprla svojih vrat, ni odprla humanitarnih koridorjev. Beguncem v vojni, pri kateri praktično ves čas svojo pasivno aktivno vlogo oziroma aktivno-pasivno vlogo, je sodelovala, ni pa teh ljudi niti poskušala sprejeti, razen recimo Švedske, pa delno Nemčije, kot begunce. A ne, kljub temu, da ima na voljo vse kapacitete in zmožnosti, da bi to naredila, vključno Slovenijo. Tisto, kar je pa posledica padle oziroma neobstoječe begunske politike, pa seveda najbolj čutijo begunci sami in Kos je dober v narekovajih dober primer tega. Dogaja se tisto, kar sem napovedal že pred meseci in se temu umerno lahko reče splav meduze. Ljudje se v boju za životarjenje, ne za življenje, bojujejo oziroma začnejo spopadati že med seboj za tisto malo drobtinico upanja. A ne? In med drugim so tudi evropske kvote, ne? Kvote Evropske unije za sprejem beguncev, so povzročile še dodaten kaos in pritisk med ljudmi, ker se nekako tako borijo, kot se je nekoč za vstop v Združene države preko Staten Islanda. Ali pa bi so to neke vrste groba loterija. Ne? In med tisoči in tisoči ljudi vlada, zdaj bi rekel, vse prej kot solidarnost. A ne? Solidarnost je prisotna po pač manjših, bolj ali manj nacionalnih, če ne celo regionalnih ali pa lokalnih skupinah. Nasplošno pa pač je nemogoče pričakovati solidarnost med več 10 tisoč ljudmi, za katere se bodo odprla le kakšna ozka vrata. A ne? In v Grčiji, kar je specifično za razliko od drugih držav, vstopnih držav, recimo na jugu držav Evropsko unijo, je Sirizina vlada neuradno že pred
štirimi meseci uvedla tako imenovani fast track, recimo temu hitri pas za sirske begunce, to je bila edina možnost, da pospeši njihovo pot preko Grčije in seveda vstop iz Turčije na vzhodno-egejske otoke, iz vzhodno-egejskih otokov v Atene in zatem z avtobuse proti Solunu, iz Soluna proti mestu Idomeni na grško-makedonske meje in v zadnjih dneh in celotednih in seveda bo v prihodnih tednih še toliko bolj intenzivno, to mejo prečko okoli 2000 ljudi. Potem pa se zgodba nadaljuje preko Makedonije in Srbije. Ampak Grčija je pod strašnim, strašnim pritiskom. A ne? In Grči v vseh njenih težavah, ekonomskih, političnih in tako naprej, nihče ni stopil nasproti, nihče ni pomagal. Te težave se zaostrujejo. In usporedno z ostrovanjem notranjih grških težav se zaostrujejo tudi odnosi med begunci, ki se zavedajo, da bijajo eno ključnih bitk v svojem življenju. Zdaj pa ta razlika med begunci in imigranti? Kot rečeno, Grčija je uvedla neuradno, tam je tako manj fast track. V prvih mesecih, v maju in juniju, recimo, so, ko sem tudi poročal iz Kosa, so sirske begunci, ki so prišli z čovni iz Turčije, iz bližnje Turčije, predvsem iz mesta Bodrum, zelo hiter, v roku 24 ur ali pa mogoče najkasneje v dveh dneh, so jim dali dovoljenje za potovanje po Grčiji. A ne? In mislim, za pot naprej. In to dovoljenje jim je omogočilo, da so s trajekti potniškimi ladjami odpotovali iz Kosa oziroma tudi drugih vzhodno-egejskih otokov proti Atenam in potem naprej, kot se rečeno, proti Solunu in makedonski meji. Potem pa so številke postale enormne. Kos je mehan, mislim, med drugim otokom. Kos ni zares velik otok. In na njem je trenutno okoli 7000 beguncev. 7000 beguncev preprosto že ob tako šibki infrastrukturi, a ne, tudi ko bilo na toliko 800, 900 tisoč beguncev, stvari niso delovale. A ne. Grčija je prerevna in prešipka kot država v tem trenutku, da bi se sama spopadala s tem. Kot rečeno, nihče ni stopil nasproti, kriza je eskalirala in v naslednjih tednih bo le še huje. Res pa je, in to je tudi treba večkrat ponoviti, da smo trenutno pač sredi poletja oziroma že nekako v njegovem drugem delu in da je jedro te begunske priseljenske zgodbe vedno v mesecih, ko je morje mirno in toplo. Ne? In gotovo je za pričakovati, da jeseni ne bo tako in zato bi bila rešitev potrebna že zdaj in zelo hitro. To, kar se dogaja recimo s to ladjo, Fterjo z Venezelo, s ki so grške oblasti v nekem paničnem načinu reševanja, akutnem, ne, poslale na Kos, seveda ni rešitev. A ne. Rešitev je nekje popolnoma druge. A ne. No, omenil si rešitev, omenil si Grčijo, Evropo. Recimo državi, ki se že od vsega začetka soočata z največjim navalom beguncev, torej Italija in Grčija, že ves čas opozarjata, da Evropa stori premalo. Kaj bi lahko oziroma kaj bi morala Evropa storiti? Premalo je, ko bi rekel, overstatement, ne, premočno izjava. Evropa ne naredi nič, naredi še manj, za svojo politiko zaostruje in povečuje težave. Nujno v tem trenutku, tukaj in zdaj, čim prej je upeljati različne oblike tako imenovanega humanitarnega koridorja. Humanitarnega koridorja, ki bi potekal preko morja in ki bi potekal preko kopnega. Humanitarnega koridorja, v katerega bi se, bi rekel, mogle absolutno nujno uplesti vse članice Evropske unije. Mogli bi sodelovati v njemu s svojimi policisti, s svojimi civilnimi strokovnjaki, s svojimi nevladnimi organizacijami, humanitarnimi delavci in mogli bi to tudi politično aktivna reč. Humanitarnega koridorja, ki bi na eni strani potekal iz južnega Mediterana in recimo iz ključne države v tem trenutku za razumevanje reči Libije, v Libiji bi Evropa morala vzpostaviti neke vrste sprejemne centre in pomagati ljudem pri organizaciji poti v Evropsko unijo. S tem bi absolutno zaščitila stotine in stotine, če ne tisoče življenj. Ne? V letošnjem letu je skoraj 3000 ljudi dejansko umrlo v Sredozemlju. Ne? Ta življenja je absolutno mogoče rešiti. Ne? Ampak v strahu pred neskončnim navalom, v tem propagandnem strahu, pred upadi barbarov, Evropa pred posamezne članice, pred svojimi nacionalističnimi in ksenofobnimi volilci noče tega narediti. Ne? In ponavlja napake iz enega drugega zgodovinskega obdobja. In ne smemo pa pozabiti, da je velik del Evrope ima za sabo močno imigransko izkušnjo, ki v teh trenutkih praktično potlači in pozabi. Ne? Na drugi strani imamo to kopensko pod balkansko ruto preko Grčije, kot rečeno naprej, Srbije, Mađarske in
recimo proti Avstriji in Nemčiji, na tej poti bi bilo še veliko lažje, ali pa precej lažje uvesti tako imenovani humanitarni koridor. Humanitarni koridor, ki bi bil pospešen, v katerem bi lahko z avtobusi in vlaki, tako zasebnih kot javnih podjetij, zelo hitro, zelo, ko bi rekel, nežno in merno ljudi pripeljali do namestitvenih centrov v Evropski uniji in jim potem omogočili kolikor toliko solidno življenje v danih okoliščinah. Res je, da bi to povzročilo velike politične konsekvence znotraj držav, ampak moramo se zavedati ene stvari. Recimo v letu 1994 na vrhuncu vojne v Bosni in Hercegovini je v Sloveniji brez večjih pritiskov na družbo in ekonomijo živelo 70 tisoč beguncev iz Bosne in Hercegovine. Trenutno poteka v politična družbena razprava o 250 ljudeh. To se mi zdi popolnoma degutantno in nesprejemljivo. Slovenija ima na voljo, in seveda to velja tudi za vse druge evropske države, neskončno večje kapacitete za pomoč tem ljudem. To je samo vprašanje politične volje in čistega človeškega pozitivnega instinkta. Za konec sem še to vprašanje politične volje je verjetno tudi, kako rešiti vzroke, ker konec to, o čemer govori, je samo na nek način blaženje posledic. Ne? Ja, že, ampak kar nujno potrebujemo je točno blaženje posledic. Posledice so radikalne, ljudje umirajo. Prva poteza, ki potrebna je, da se rešuje življenje. Ves čas je treba razmišljati o reševanju vzrokov, ampak zelo precej lažje je rešiti 1500 ljudi na poti preko Mediterana, kot v tem trenutku končati državljansko klanje v Libiji in razorožiti 45 različnih milic in, bi rekel, obračunati z islamsko državo, mar ne? Hvala za pojasnila.